V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Gospod z vami. Zbrani smo v dneh velikonočne osmine, ko nekje obnavljamo velikonočno sporočilo, ki ga med nas prinaša Jezus Kristus. Smo na začetku letošnjih romanj tukaj v Bolčini, kjer je Marija dala pomembna naročila za naše življenje, pa tudi smo vedno znova deležni njenih milosti, njenih darov. Jaz sam danes svetomašo darujem v spomin na gospoda Bogdana Vidmarja, ki je zela od nas. Danes pa smo tudi zbrani kot vedno v spomin na gospoda Cirila Čarga, ki je v bistvu prvi nekje začel prihajati tukaj med nas. Zagočnemo Bogu. In vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešila v mislih, besedah in dejanjih. Včasih rekli, da je ves teden kakor en sam dan, en sam praznik, ko so tudi novokrščeni ves teden obhajali spomin na veliko noč, na Jezusovo vstajenje in da so bili po tem vstajenju krščeni za večno življenje. In tako v teh dneh to sporočilo, ki nam ga prinaša Jezus, s pozdravom mir vam bodi, da bi prav s tem sporočilom tudi znali vstopati v naše vsakdanje življenje, ko se srečujemo z mnogimi izzivi, ki govorijo o naši veri in o naših dvomih, o naših zmagah in o naših preizkušnjah. Vse to nas lahko vodi v en začaran krog, ko človek res ne ve, kaj bi naredil. In ravno v tem je pomembno, da spregovori naša vera. Zato mora biti naš pogled usmerjen v sedanji trenutek, ko najprej sebi iskreno priznamo, na katerih področjih zaostajamo, in v prihodnost, da bi znali iskati pot oziroma sploh iti na pot, ko je tudi Jezusovo naročilo, pojdite. In vidimo, koliko ljudi danes čaka na ta naš nagovor, na naše pričevanje, da bi tem ljudem spregovorili o naši veri. In ta osebni klic lahko tudi mi slišimo ali preslišimo. Ta nagovor, to Božje povabilo, je tukaj v Porčinju po Mariji zaslišala Terezija Duš in nanj tudi odgovorila. Brez strahu in v pokorščini, v molitvi in v osebnem pričevanju je ostala zvesta temu poklicu do konca. In to je klic, ki premaga vsak dvom. In tukaj je prav Terezija Duš znamenje tiste pričevalke vere, ki govori o tem, da vera ostane brez sadu, če ne postane življenje, če ne postane del našega vsakdanjika. Lepo je poslušati lepe besede, a težje jih je uresničevati. Ampak to je tista prava pot, ki nam jo kaže Jezus Kristus, ki nas kliče, da tudi mi
odgovorimo tukaj in sedaj, da se podamo v svet in začnemo v resnici živeti kot pričevalci vere. Jezus nas vedno kliče, prav tam, kjer smo, kjer živimo. Sveti Avguštin pravi, končno so prišli dnevi, ko lahko zapojemo Aleluja. Na pot, bratje, naj zapojejo naši glasovi, naj zapoje življenje, naj zapojejo dela. Na pot, na romanje, saj je celo naše življenje je romanje. Tudi tukaj, ko smo danes prišli v Porčin, kjer prejemamo posebne milosti in da znamo iz tistega Marijinega naročila poslušati, biti poslušni in skrbeti, da spoštujemo Gospodov dan in praznike, da poskrbimo za urejeno duhovno, pa tudi vsakdanje življenje, ker to so tisti temelji, na katerih gradimo. Prišli smo na kraj miru, ko vsak od nas najprej poišče notranji mir, kar je zelo pomembno v zbeganosti tega današnjega časa. Vidimo pa tudi, kako so dogodki bližnje preteklosti, opomin in spomin, da bi se takšni dogodki ne ponovili več. Vidimo lahko, kako globoke rane je ta polpretekla zgodovina pustila v srcih ljudi. Zato je Porčin kraj, ki nas vabi k molitvi in prizadevanju za mir. Papež Leon nas prav danes nocoj vabi k bedenju, k vigiliji za mir na svetu. Že ves čas nas kliče k temu in to je znamenje, da je našo molitev potrebno še okrepiti. Ker vendarle vsako znamenje ljubezni premaga sovraštvo. Tudi mi si moramo prizadevati najprej za notranji mir, potem za mir v naših domovih, v naših družinah, za mir v naših krajih, v naših župnijah, pa tudi v širšem družbenem, javnem življenju. Vsak korak, ki ga naredimo v to smer, je znamenje naše zrelosti in odgovornosti, ker smo drug drugemu dar in obogatitev. Papež Leon XIV. Je v uvodu v knjigo, ki jo je napisal, Moč evangelija, krščanska vera v 10 besedah, povzel besede svetega Avguština. Naš čas lahko zaznamujemo mi s pričevanjem, s prošnjo k Svetemu Duhu. Naj nas naredi za moške in ženske, ki širijo mir, sprejemajo Kristusovo milost in v svetu širijo vonj njegove ljubezni in usmiljenja. Mi smo časi, ne dopustimo, da bi nas pričo nasilja, ki smo mu priča, prevzel obup. Vsak dan prosimo Boga Očeta za moč Svetega Duha, da bo v teminah zgodovine sijal živi plamen miru. Prav tu v Porčinju nas lahko kot popotnico za naše življenje nagovorijo prav te besede, ko poiščemo tudi vzporednico z Marijinimi prikazovanji in sporočilom v Porčinju, potem življenjsko zgodbo in poklicanostjo Terezije duš, pa tudi z nagovorom Božje besede v velikonočni osmini, da bi tudi mi tako bogato nagovorjeni to prenesli v življenje, postali pričevalci tega veselega sporočila v našem okolju. Zato naj bo vsem nam vesela velika noč. Amen.
Moč ustalega Kristusa premaguje temo greha in smrti, zato se z zaupanjem obrnimo k njemu in ga prosimo. Ostali zveličar, naj tvoja cerkev učinkovito sodeluje pri reševanju perečih mednarodnih vprašanj v blagor človeka. Naj nam bo tvoja beseda luč evangelija, pa moč na poti življenja. Naj bolni in trpeči bratje in sestre v tebi najdejo pomoč, tolažbo in rešitev. Naj tvoje velikonočno zmagoslavje opogumi našo mladino za delo odrešenja. Naj tvoje vstajenje rajnim prinese polnost nebeškega veselja, nas pa utrdi v upanju na prihodnjo slavo. Gospod Jezus, veselimo se tvojega vstajenja in te prosimo, na priprošnjo Device Marije, ostani z nami zdaj in vekomaj. Amen. Sveti Gospod, Bog vsega stvarstva, polna vsa nebesa in zemlja tvoje slave. Hosana na višavah, blagoslovljeni, ki prihajajo v imenu Gospodovem. Hosana na višavah. Resnično si svet, Gospod naš Bog, vir vse svetosti. Zato te zbranje na spominu na veliko noč, ko je naš Gospod Jezus Kristus vstal od mrtvih posveti po svoje te darove, da nam ostanejo telo in kri našega Gospoda Jezusa Kristusa, ko je šel prostovoljno v trpljenje, je vzel kruh, se zahvalil, razlomil, dal svojim učencem in rekel: vzemite in jejte od tega vsi, to je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerju vzel kelih, se spet zahvalil, ga dal svojim učencem in rekel: vzemite in pijte iz njega vsi, to je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Grazie che continuate a unire, ecco, diciamo, il sentimento mariano. So che siete molto fedeli, ecco, alla Madonna, e quindi anche questo incontro qui a Porciosito è apparsa appunto diverse volte. Grazie che continuate questa vostra presenza e quindi questa vostra amicizia. Don Vitorino je izrekel veliko zahvalo vam vsem, ki se v lepem številu udeležujete teh naših romanj. Vas vse romarje že v vseh teh letih. Quest'anno è 15° anno quando... 15 anni, ecco.
letos je 15 let, kar prihajamo tukaj organizirano nam duhovnikom, da ohranjate to vašo zvestobo temu kraju, da prihajate k molitvi, na romanje in tudi hvala za vaše prijateljstvo. Ecco, vorrei approfittare anche oggi per ringraziare e ricordare un grande vostro sacerdote che è stato molto elevato a Porcius, che il Signore ha voluto chiamare se nella patria celeste, Don Bodogan. Ecco, almeno oggi lo vogliamo anche noi ricordare con tanto affetto. Še posebna zahvala gre gospodu Bogdanu Vidmarju, ki je res pripadal tudi Porčinju, temu kraju Roman, veliko naredil za to in smo mu nekje tudi dolžni našo zahvalo. Oče Lebrato io, Santa Maria. Bene. Ecco, ancora una cosa. Il programma per il proseguo di quest'anno con il 14, quindi con lunedì prossimo, martedì diciamo, fino al 14 di settembre. Ecco, il programma è stato scritto nella rivista Il Dom, ecco, dove arriva. Nekje s tem začenjamo danes Slovenci, jutri Italijani, letošnja romanja, ki bodo trajala tam do septembra, čeprav tudi že prej, potem prihajajo manjše skupine. Program tistih že najavljenih skupin pa je objavljen v časopisu Dom, to je 14-dnevnik, časopis tukaj iz Benečije, ki izhaja v Čedadu. Nekateri ga dobite na vaše domove, drugače pa lahko poiščete na spletu. Ecco, nel Dom, appunto in questo periodo, ci sono le date, ecco, e anche l'orario della Santa Messa alle 10:30 di giornate importanti per Porcius. V tistih dnevih tam je tudi objavljen urnik maš, kdaj so tukaj maše tudi o drugih takih dogodkih. Nekateri so bolj redni, ker tukaj spodaj v kapeli poteka tudi molitev rožnega venca, redna molitev, in pa kdaj so tukaj bogoslužja. No, aspetta, ecco, qui c'è una novità. Ecco, oltre queste 7-8 messe che saranno celebrate alle 10:30, già segnate nel Dom, c'è una bella novità. Abbiamo pensato di fare un unico momento di preghiera, rosario e Santa Messa nelle altre domeniche, cioè al di là delle 7-8 domeniche fissate nel Dom, tutte le altre domeniche ci sarà alle ore 15 in chiesa Santo Rosario e Santa Messa. Poleg tistih maš, ki so objavljene v časopisu Dom, bo tukaj tudi vse druge nedelje, pa ob 3 popoldne. Tiste maše najavljene so ob 10:30, druge so pa ob 15, ob 3 popoldne, ko je molitev rožnega venca in potem sveta maša. Ecco, l'ultima cosa. Bisogna ricordare anche l'ultima cosa. Il 14 settembre ricorrono esattamente 1700 anni dallo scoprimento della croce di Cristo da parte dell'imperatrice Elena. Prav letos 14. septembra bo 1700. obletnica najdenja Svetega križa, ko je izkopavanja v Jeruzalemu vodila mati cesarja Konstantina, cesarica sveta Helena. Ecco, allora abbiamo pensato di fare una cerimonia particolare, cioè, ecco, di lunedì,
partendo alle 16 alle 4 del pomeriggio, partendo dalla grande croce che è nella canonica, scendendo verso la cappella dove la Madonna è consegnato qui, ecco, e poi la Santa Messa qui in chiesa, già con presieduta la cerimonia dal vescovo italo-brasiliano Flavio Giovenale. Prav takrat 14. septembra tudi tukaj ena taka slovesnost v spominu počastitev Svetega križa, ker je to tudi praznik Višanja Svetega križa, bodo iz župnijskega doma, iz župnišča prinesli veliki križ najprej do kapele v procesiji in potem tukaj sveta maša. Bo prišel italijansko-brazilski škof, ki ga je gospod navedel, ampak si nisem zapomnil imena. Tako da, če kdo more, ste tudi na to povabljeni. Preden gremo v procesiji do kapele, prejmimo še Božji blagoslov. Gospod z vami. V svoji dobroti nam je Bog po vstajenju svojega edinorojenega Sina podelil odrešenje in Božje otroštvo. Naj vas razveseli s svojim blagoslovom. Amen. Po Kristusovem odrešenju smo prejeli dar trajne svobode. Naj vam podari tudi delež večne dediščine. Amen. Pri krstu smo po veri s Kristusom že vstali. Živite kot kristjani, da boste mogli biti združeni z njim v nebeški domovini. Amen. To naj vam podeli vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Pojdite v miru, aleluja, aleluja. Bogu hvala, aleluja, aleluja. Gospod z vami. In s tvojim duhom. Blagoslovi vas vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Slavimo Gospoda. Bogu hvala. O Marija, O Izrael.